Tudi letos je Gasilska zveza Krško v zaključnem mesecu koledarskega leta poskrbela, da so celoletno delo sklenili skupaj tisti, ki največ časa, tako organizacijsko, logistično in še kako, posvetijo gasilstvu v vlogi funkcionarjev v komisijah, poveljstvu, upravnem in nadzornem odboru, ter tisti, ki so tlakovali pot, da zdajšnja generacija lahko uspešno nadaljuje zastavljeno delo, starejši gasilci.